Živjo, sem Maša Kurent, živim v Trbovljah. Sem končala srednjo gozdarsko in lesarsko in zdravstveno šolo v Postojni. Potem sem se pa vpisala na faks v Ljubljani in obiskujem biotehniško fakulteto za gozdarstvo, visokošolski program. Smo punce lahko tudi čisto dosti močne, lahko znamo tako kot fantje. Tle ni nič za primerjati, sploh ni važna moč, nič važna je tehnika, kako ti dela z motorno žago, pa kako jo ti obvladaš, pa v bistvu kako podreš drevo, tukaj moč nima veze. Vse je v glavi, tako kot pravijo, če ti veš, če imaš znanje za to, se da čisto vse, Tudi ni pretežko, pridejo dnevi, ko je res kaj težko, pa pač ne moreš, ampak večinoma se da vse. Vse se je začelo že v bistvu v osnovni šoli, ko sta moj idol je moj oče pa moj brat, ko sta začela delati. In me je začelo to ful zanimati, pa se jaz lahko tudi to, No in sem se že v 9., 8. razredu sem se že začela vključevati v ekipo, ki jo imamo zdaj in sem jim pomagala, sem se počasi začela učiti, pol v 1. letniku, v 2. letniku so mi dali pa že motorko v roke, tako da od takrat približno sem začela z motorno žago delati. Zanimanje pa že v osnovni šoli. Po moje bi marsikaj lahko izgubila, ne bi bila zdaj tukaj, kot sem, ne bi bila na tekmovanjih, ne bi sodelovala na vseh prireditvah, ki so bile v srednji šoli. In sem že toliko sveta videla pri teh letih, res smo šli na Norveško, smo šli v Avstrijo, Italijo, vse posod smo šli, ker smo imeli te tekmovanja in ne vem, marsikaj. Sploh pač to me je toliko zanimalo, jaz sem že bila vpisana na gimnazijo, v bistvu v Trbovljah. No, pa sem si pa spremislila zadnji trenutek, pa sem se vpisala v gozdarsko in mi ni žal, Šla bi še enkrat, ja. Ja, to, da sem ženska, pa da pač držim motorko v rokih, to jih najbolj tako navduši, bi rekla, Vsi so tako, ja, kako lahko, te nič ne bolijo roke, te nič nisi zmatrana, utrujena. Pa rečem, da v bistvu ne, ker me to veseli, zato ker to rada delam. Jaz, če bi se usedla po mojo pisarno, ne bi mogla 5 minut sedeti. Tako da sem rajtla razumni pa na svežem zraku v naravi in mi je zelo dobro. Ko smreka pade, ko drevo pade na tla, to je najlepši občutek. Sploh pa, ko začne, naprimer, ko že cveteti, kaka, ne vem, akacija, ko podreš, ko ima že ta prah cveti in se pol vse zakadi. Tak zelo dober občutek, En najtežji del je v bistvu, kadar delamo v kakem bregu in je treba za zajlo iz traktorja, iz vitle jo vleči gor po celem bregu, da priješ do ploda in pol vmes moraš 100-krat popraviti, ker se zatika v tistem bregu in meni je najtežje to, ko moramo v bistvu zajlo dati na hrbet pa iti gor v breg, to mi je najbolj muka. Da naj v tej smeri še naprej razmišlja, da se naj vpiše v srednjo šolo, ki ga veseli, če ga narava veseli, če ga delo veseli. Jaz to zelo podpiram, ker večino mladih je zdaj na telefonu in so vsi doma, zakaj, pač pejte ven v naravo, svež zrak, pač delite s tistem, kar vas veseli, V bistvu, če pa te to delo, ki je zunaj veseli, pa pejte, uživajte v tem. Največkrat se slišam, ženska je za v kuhinjo, To mi je nekaj najslabih, kar lahko nekdo reče, Pač ja, saj znam kuhati, znam tudi druge stvari, Nismo samo za v kuhinjo, v bistvu znamo marsikaj, Znamo razmišljati več stvari hkrati, delati več stvari hkrati in pač smo zelo sposobni, in nismo samo za v kuhinjo. Jaz sem bila včasih zelo nesamozavestna, zelo sem bila zadržana. Nisem dosti, tako bom rekla, nisem se dosti posvečala sama sebi. Odkar sem pa začela na tekmovanja hoditi, sem pa sebe postavila dejansko na prvo mesto in ko vem, da sem zmožna marsikaj, kakor moški niso, ker so pač za ekranom ali pa nekaj, in takrat sem zdaj začutila v sebi, da v bistvu, pač sama sebe moraš postaviti na prvo mesto, pač spoštovati se moraš, kaj znaš. Marsikaj tega ne zna, pač ti si prva in takrat je meni, pač ne vem, po moje bilo to 2. letnik, ko sem zmagala, takrat je meni kliknalo, da sem v bistvu jaz pomembna in da to lahko in da znam to in to je to,
tukaj v spolu razlika, ne, ampak da smo dejansko lahko na istem nivoju kot moški in da v bistvu se dvignejo ženske, pač da pokažemo, da to zmoremo, ne. Najpomembnejše je v bistvu miselnost v glavi, se pravi, kako naj to rečem, znanje, miselnost, nekaj to varianta. Pol je spretnost, se pravi v bistvu, da si ti dosti hiter, da ti predvidiš napako, da če vidiš, da bo se nekaj naredil, da veš, da se bo, da si pripravljen na vse ali pa na čisto vse, kar bo. Pa to, da si zbran, pa ne zaspan, spočit. Pa jaz ignoriram, zaradi tega meni pač, če je nekdo ponosen name, pa če nekdo spoštuje to, pa tudi to pokazal. Tisti, ki so pa negativni komentarji, pa pač mene to sploh ne zanima, sploh me ne gane, sploh ne preberem, ker pač zakaj bi se jaz obremenjevala z njimi, če vem, da so ljudje kot moja družina, prijatelji, ki me pač spodbujajo pri tem, pa stojijo ob strani. Ja, bilo me je kar malo strah, pa nisem bila toliko, pač nisem se z nobenim pogovarjala. No, pa smo se pa že kar povezali, sicer smo bili pa v tistem času korone in smo bili kar doma v prvem letniku, sploh nisem bila večinoma v šoli, no, smo bili kar 4 mesece doma in se nismo uspeli toliko dobro povezati, smo se pa zato toliko bolj v drugem, tretjem pa četrtem letniku, no. Tako da ja, fantje so veliko bolj iskreni pa direktni, ti bojo povedali direktno v obraz, kar se jim zazdi. To je ful fajn, ampak včasih pa pač mislijo, da si njihov prijatelj, pa ti s tem tudi lahko žalijo, ne. Ampak ne moramo jim zameriti. Ja, fantje so bili bolj tako, no, so nas spoštovali pa to, ampak so bili pa, lej, na to šolo si se vpisala, moraš znati, kar dej sama, ne. No in pa sem pač mogla dejansko, so mi pomagali, ampak so imeli prav, ne, pač dej sama, da se boš več naučila, ne. Profesori so mi pa vedno ob stran stali, pa me pač spodbujali pri temu, pa res so bili prijazni, no, sem imela ful fajn razrednika, ki me je skozi spodbujal, pa vedno je imel vse po delčkih pošlihtan, tako, vedno nam je vse vnaprej povedal, kaj bo, kako bo in točno tako je bilo, kaj je povedal. Tako da je bilo ful fajn. Najtežje mi je bilo v 4. letniku, ja, ko smo mogli pisati, kako se reče, sečno-spravilni načrt. V bistvu te načrte smo mogli delati, smo mogli ponudbe delati, računavati. To delo v praksa mi sploh ni bila težka, v bistvu, ko smo šli ven, sem še raj šla ven, ker pa da smo bili noter, ne. To mi je bilo najtežje, pa ko smo se o strojih pogovarjali, to mi sem bolj za ven, nisem tako za stroje, pa to sem bolj za sečnjo, pa to. Tako da ja, drugače mi je bilo kar vse dokaj všečno. V srednji šoli mi je bilo najbolj fajn, ko smo šli ven, ko smo šli podirati, ko smo šli na zrak ali pa ko smo šli nabirati drevesne vrste, ko smo šli v druge kraje, na sejme smo hodili, to mi je bilo nekaj najboljše, te dnevi, ko smo lahko gledali stroje, ko smo gledali drevesa, ko smo jih opazovali, ko smo nabirali rastline, ko smo se poučevali o tem, to je bilo najbolj neodvisno. Ja, definitivno pač se počutim tako, da veliko ljudi me pol bolj ceni, bolj spoštuje, pa ful mi je tako zanimiv, ko vidijo, ne, pač ja, to je ženska, ne, pač to je pač svaka iz časta, rečejo ponavad, ali pa vsa časta, ne, ki pač lahko to dela, ki lahko to upravlja. Ene so tako, jaz sploh ne bi tega mogla, ampak pač ja, no, to je to. Ja, težko vprašanje, ne vem sploh, kje se vidim, jaz bi pač tole šolo naredim zdajle, pa v bistvu kam, ne vem, če se mi bo kakšna pot odprla, ko bo dejansko, o ja, to je to zame. Ampak zaenkrat pa še nimam, sploh ne vem, kaj me čaka.